25 let države. Ko smo nastajali, so meje in ograje po Evropi padale. Zdaj jih znova dobivamo. Kakšen je vaš komentar? Vsekakor je to čas za premisle, kako naprej. Mislim, da ni prav, da se znotraj Evrope postavljajo meje po tistem, ko jih je Evropa vsaj uspela, predvsem zaradi skupnega trga pravzaprav odpraviti. Ampak so drugi načini, kako je možno reagirati na po eni strani stisko, na drugi strani pa tudi na tisto, kar se v okolici dogaja. Kako naj se Slovenija loti teh glavnih izzivov, beguncev, terorizma? Ja, najbolj preprosto lahko rečem, na podlagi tistega, kar je pred 25 leti sprejela, in to je naše ustave. Tam noter so zapisana tista načela, ki jih potrebujemo, in če jih bomo spoštevali, bomo ohranili tudi trezno glavo in reagirali na ustrezen način. Predsednik, v navezavi s tem vprašanjem, nekako pred 26 leti je bil, če rečemo temu, največji strah Slovenije, ali nas bodo priznali, ali nam bo uspelo. Kaj je recimo največji strah danes? Je to terorizem, je to čisto ta faktor? Težko rečem, da bi rekel, da je za vsakega najverjetneje isto, ampak največji strah je ravno to, da imaš neupravičene strahove pred tistim, kar se dogaja. Z problemi se je treba soočiti in temu ustrezno prilagoditi državo, družbo in skušati v tem nemirnem svetu krmariti razvoj na tak način, da bo vključujoč in da bo recimo odpravljal revščino, kar je seveda neka univerzalna zadeva, ki je aplikativna tudi na našo državo, in danes je bilo to povedano tudi v govoru. Pa je recimo ukrep, postavljanje novih zidov res pravi, recimo vaša vlada se je tega lotila na tak način? Ta je v vsakem primeru začasen, to ne more biti trajna rešitev, tega se vsi zavedamo. Vsakdo, ki je kdaj bral kakšno zgodovinsko zadevo, ve, da zid ni trajna rešitev, to je lahko začasna rešitev uravnavanja mogoče na neki točki, nikakor ne more biti trajna. Trajne rešitve so vse, ki so vezane na integracijo ljudi, ki pridejo, ob seveda dejstvu, da je treba, da ti ljudje morajo sprejeti naša pravila.